vami sem Maja in danes se vam prvič javljam iz centra Rubin z tole video vsebino, ki bo po mojem mnenju izjemno pomembna, sploh za čas, ki prihaja in čas, v katerem se nahajamo. Še prej bi pa rada omenila, da po 4 dneh dela v samem centru Rubin, ki se nahaja zdaj pod Tanojem na Škofljici, so izjemno lepi občutki, stranke, ki so bile že tukaj, so bile navdušene, energija je res lepa, vložili smo veliko truda, bili smo pozorni in na barve, in na ostale stvari, da res tudi energijsko podpirajo vsakega, ki stopi notri, tako da se to res čuti. Tako da bi vas rada lepo povabila, da si pridete mogoče tudi sami ogledati. Ok, zdaj pa gremo na temo. Probala bom biti res kratka, ker vem, da nihče nima časa za dolge videe, tudi jaz ga nimam. Bi pa rada spregovorila o zelo pomembni temi, kot sem že omenila, in to je upor. Zdaj, kaj upor pomeni, zakaj je za nas to pomemben, do vsega tega še pridemo, vse bom razložila tudi potem s primerom. Bi pa rada poudarila, da sem se za to odločila, za ta video odločila zato, ker v bistvu zadnje leto nam je pokazalo ogromno enih sprememb, ogromno enih stvari, ki jih prej si niti predstavljati nismo mogli. In jaz mislim, da bo tudi leto 2021 še naprej potekalo v tem stilu, da bo življenje drugačno, da so vse določene stvari spremenile, če ne drugega smo se spremenili mi, znotraj sebe, nekateri na boljš, nekateri mogoče imate kakšne izzive, ki verjamem, da boste iz njih prišli še enkrat močnejši, definitivno pa ne bomo več isti, nismo več isti in tudi okolje ni več isto. In zaradi tega sem rekla, da bi rada nekaj spregovorila o uporu, ki je v bistvu zelo pomembna stvar. Zakaj? Zaradi tega, ker upor, ko se mi nečemu upiramo, določeni situaciji, določeni stvari, nečemu, kar pač pride v naše življenje, ponavadi se nam vse ustavi in posledično zaradi tega je ogromno ljudi danes slabe volje, ne vidi mogoče poti naprej, ne ve, kaj naj naredi, ima občutek, da ima zvezane roke, nekateri so že na meji z depresijo in z drugimi psihičnimi boleznimi in tako naprej. In tudi zato sem se odločila, da ta video posnamem, ker verjamem, da bo zelo koristil. In tako, kot sem rekla, ko pride v naše življenje ena sprememba, ki nam zamaje tla pod nogami, s katero se mi mogoče ne strinjamo in tako naprej, mi gremo avtomatsko v upor. Se pravi, ne, tega nočem, proti tem se bom boril z vsemi 4. Kar je sicer v redu, v smislu, da če se mi z nečem ne strinjamo, seveda moramo postaviti jasne meje, sami sebi povedati in tudi drugim, kaj je za nas prav, kaj mi želimo, kakšno imamo mnenje, kaj sprejemamo v svoje življenje in kaj ne. Ker dejstvo je, da smo vsi različni in vsak ima svoje vrednote in vsak mu je pomembno nekaj drugega, kot potem spet nekomu drugemu. Ampak moramo to narediti iz prave energije, iz prave vibracije in na pravi način. In zakaj se v tem trenutku ogromno ljudi trenutno počuti slabo, je zato, ker so v uporu in se upirajo vsemu, kar pride. Tukaj bi rada še nekaj poudarila. Da se nehate upirati, to, kar vam želim danes predstaviti, ne pomeni, da se vi z določeno situacijo strinjate. Ne, sploh ne. Pomeni samo to, da delujete iz druge energije. Zdaj bom pa to razložila. Zakaj? Zato, ker ko smo mi v uporu in smo v slabi energiji, smo v nizki vibraciji, kričimo, vpijamo nočem, se kregamo z ljudmi in tako naprej, ponavadi nikoli ne vidimo nobene rešitve in se počutimo zelo slabo. Če pa mi gremo ven iz tega upora in si rečemo, ok, prišla je ta situacija, sprejmem to situacijo takšna, kot v tem trenutku je. Ne pomeni, da se strinjate z njo, samo sprejmete ta trenutek, v katerem ste se zdaj znašli, je pa vaša vibracija čist druga, vaš pogled na svet je drug in niste več usmerjeni v negativo, v vse, kar je narobe in svojo energijo porabljate za to, ampak kar naenkrat iščete rešitve, kako priti iz te situacije ven.
Se pravi, vi fizično niste dosti spremenili, vaše mnenje je še vedno isto, določene stvari nočete, določene stvari ne sprejmete, določena stvar ni za vas, ampak je razlika, a to delate v totalnem, če tako rečem, laičnem uporu in se opirate z vsemi štirimi, ali pa to naredite in rečete, ok, tukaj sem, vem, da imam moč, da nekaj spremenim, vem, da jaz to lahko in vem, da bo rešitev prišla taka, da bo najbolj ugodna za mene in tudi konec koncev za vse ljudi, ki so v to vpleteni. In to lahko zdaj naredimo z virusom, to lahko naredimo zdaj z drugimi področji, z odnosi, z službo in tako naprej. Se pravi, ne pozabiti v tej situaciji, da smo v resnici mi tisti, ki imamo ogromno moč. To je bila v bistvu stvar, ki so nas hoteli samo okolje ali pa kakorkoli prepričati v to, da mi nimamo moči, da je nekdo skozi nad nami, da moramo skozi nekoga poslušati. V resnici vsak živi svoje življenje in zato ima pravico, da se odloči, kako bo to življenje preživel. Se pravi, imate tudi moč, da se odločite v to smer. In tukaj mogoče povem samo še primer, da boste vedeli, da boste lažje povezvali. Recimo, ko sem jaz še noseča zvedela, da bo moj otroček potreboval operacije, težko zdravljenje in tako naprej, je bil definitivno šok. Ampak najhujš je za starše, pa verjetno sem prepričana, da se bodo starši strinjali z mano, ki imajo podobne zgodbe, ne sama bolezen otroka, ampak sprejeti to. Se pravi, iti ven iz upora. Ven iz upora, da se je to tebi zgodilo, da se je to zgodilo tvojemu otroku in tako naprej. In ko sem šla jaz ven iz tega upora, da sem samo rekla, ok, tukaj smo v tej situaciji, sprejemam njega, sprejemam njo in zaupam, da bo vse najbolj, da vas podpira izvor, da vas podpira univerzum, kakorkoli temu rečete, zaupate, kar naenkrat rešitve pridejo same od sebe. In zdaj ta moj primer lahko preslikate povsod. Se pravi, ko vi doživite en šok, ko ste v neki situaciji, ki je nočete, ko čutite, da imate zvezane roke, je prvi korak to, da greste ven iz upora in da to stvar sprejmete, ker boste imeli čisto drugačno izhodiščno vibracijo za reševanje potem te stvari. In ko enkrat sprejmeš to, potem se kar naenkrat pojavijo rešitve, kar naenkrat se pojavijo čudoviti ljudje okoli vas, ki vam pomagajo, ki vas podpirajo in ne pozabite, da imate čist vedno, ne glede na to, kakšna je situacija, vedno imate izbiro. Vedno lahko izberete nekaj drugega, če se upate poslušati sami sebe. Se pravi, če ne greste vse kontra svojim občutkom in vam ne zveni v glavi samo to in to moram narediti, zaradi tega, ker mi je un ali pa tisti to rekel. Tako da to je bilo to, kar sem vam želela za danes sporočiti. Če imate kakršnokoli vprašanje, napišite. Če imate kakršnokoli predlog, kakšne video vsebine bi radi poslušali, napišite in definitivno posnamem. Vabljeni v sam center, vabljeni na individualna svetovanja in pejte res ven iz upora, ker, tako kot sem že povedala, leto 2021, po vseh mojih občutkih, ki jih imam in jaz jim zelo zaupam in mislim, da so te kar pravilni, bo leto še dodatnih sprememb. In če bomo vsako spremembo, ki bo prišla na našo pot, sprejeli z nekim uporom, potem imamo to našo pot lahko zelo težko in smo lahko veliko slabšem stanju, kot bi bili sicer. Tako da, to je za danes vse. Imejte se lepo in se vidimo.